Sedim v močvirju in razmišljam. Zapisi iz močvirja. Lišpavi. Danes pa nekaj o prehranjevalnih praksah slovenske mladine. O tem, kdo kaj je, kdo česa ne je in zakaj. Skratka, o pojavu, ki ga imenujemo izbirčnost, pogovorno zbirčnost, globoko na slovenskem podeželju pa kočljivost, celo špuravost ali žnetlavost, naši stari pa so mu rekli tudi lišpavost. V Sloveniji imamo prehrano za šolajočo se mladino subvencionirano. Obstajajo različne kategorije, odvisno od premoženskega stanja družine oziroma skrbnikov, ostaja pa dejstvo, da imajo lahko osnovnošolci subvencionirano malico in kosilo, srednješolci pa malico. Ukrep, čeprav je pogosto politično manipuliran, se kljub vsemu zdi eden najbolj socialnih ukrepov države in je eden redkih, ki smer plovbe slovenske barke drži v pravi smeri. Ampak, kot je navada, se je zapletlo tudi pri tem ukrepu. Muslimanska skupnost v Sloveniji je izvedla raziskavo, med katero so preverili stanje šolske prehrane glede na ponudbo svinskega mesa. Kot vemo, je v tej verski praksi uživanje svinskega mesa prepovedano. Muslimanska skupnost je še poudarila, da imajo njihovi otroci ustavno pravico dobiti jedilnik brez te vrste mesa. Na isti čovn so takoj skočili še vegetarijanci, ki bi jim redna ponudba vegetarijanskega obroka prav tako olajšala življenje, ker se ne bi bilo treba več vznemirjati, da bi njihov sonček prišel v stik z mesekom. Potem v nizkem startu čakajo še vegani, ki so že do zdaj trdili, da je v šolah pogosto, citiram vers, ježek bežek, kam pa kam, greš ves s hruškami obdan, ideološko obarvan, ker se norčuje iz prepričanja, da je treba odklanjati vso hrano živalskega izvora. A treba je vedeti, da muslimani niso edina religijska skupina v slovenski šoli z željo po prilagojenem jedilniku. Večinsko katolištvo bi ob petkih absolutno uživalo ribe, v postnem času pa prosijo, ali bi lahko država subvencionirala samo kruh in vodo. Ampak seveda se tu še ne konča. Sicer majhna, a vseeno obstoječa skupnost hindujcev apelira na zakonodajalca, da z jedilnikov umakne govedino. Judovska skupnost se pridružuje muslimanski, kar je izjemno redek primer pri prepovedi svinjine. Po drugi strani pa se učenci, katerih starši prihajajo iz azijskega sveta, sprašujejo, čemu slovenske šole ne ponujajo pasjega mesa, ki je menda zdravo in za šolajočo se mladino tako koristno. Sicer ni podatka, ali imamo v slovenskih šolah koga z mongolskim kulturnim in religioznim vzorcem, ampak bog ne daj mu postreči ribo, polinezijskim učencem pa ne mleka in mlečnih izdelkov. Ampak ne smemo se ustaviti le pri religioznih ali kulturnih praksah. Šole morajo poskrbeti tudi za dietno kuhinjo. Brezglutenski obroki se zdijo razumna zahteva, potem pa so tu še učenci, ki so intolerantni na laktozo ali trpijo za diabetesom. Vesta sprehod skozi različne kombinacije jedilnikov pa je bil potreben, da se dokopljemo do bistva vsega problema. Če bi bili starši modrejši, se ne bi ukvarjali, kaj jedo otroci, ko so v šoli, ter bi bili veseli, da sploh jedo, privilegij, ki je na planetu vse manj samoumeven. Potem pa so tu še šolske kuharice, kot vemo vsi, ki smo se prikotalili skozi osnovnošolsko šolanje, lahko se zameriš ravnatelju, lahko se zameriš učiteljici matematike, kar je zelo pogosto, lahko se zameriš celo knjižničarki, ne smeš pa se zameriti kuharici v šolski kuhinji in ali hišniku, o čemer bomo govorili ob drugi priložnosti. Kot je staršem z nerazumnimi, nesmotrnimi in razvajenimi stališči in zahtevami uspelo uničiti že mnogo dobrega v slovenski šoli in bo z utikanjem nosu v lonce šolskih kuhin slej ko prej uspelo uničiti tudi šolsko prehrano. Univerzalno pravilo je, vsi otroci so lačni in vsi otroci so po malem izbirčni. Ampak otroški svet je narejen praktično in izbirčnost ali preference pri hrani se uravnavajo same od sebe.
prejšnje generacije, ki smo doživele vrhunec kulinarične ponudbe malic pri sendviču s Pariško, smo religiozne, kulturne in zdravstvene omejitve med populacijo regulirale s tem, da so deklice dale salamo iz sendviča dečkom, ti pa deklicam nazaj rezino sira. Pa so bili zadovoljni kulturni vzorci in vsi bogovi na panteonu. Ampak seveda se izbirčnost ne konča v osnovnih in srednjih šolah. Kje pa? Ker se socialnost obroka razteza tudi na študentsko populacijo, spet trdimo, da gre za pohvalno in dobrodošlo prakso, se je z začetkom študijskega leta začelo komplicirati tudi tam. Če spomin ne vara, so se prvi boni na Univerzi v Ljubljani, ki je tedaj nosila neko drugo ime, pojavili v prvi polovici 80-ih let 20. stoletja. Ker so na začetku veljali za vse izdelke v študentskih kantinah, so bile prve generacije študentov subvencionirane od države s pivom, kar je bil zelo socialen, a nekoliko manj študijsko naravnan ukrep. Poznaje so se boni spremenili do oblike, ki jo poznamo danes, ko ponudniki študentske prehrane, trenutno jih je 220, ponujajo prehrano v 307 lokalih. Večinoma seveda v Ljubljani, študentske organizacije pa poudarjajo, da se je število ponudnikov v zadnjih 8 letih skoraj prepolovilo. Sklepamo, da ima to nekakšno povezavo z ljubljanskim turističnim bumom. Se pravi, bolj ko je hrano mogoče prodati turistom, manj je interesa prodati jo študentom. A to še ni vse. Zapletlo se je pri kakovosti prehrane. Ponovno, brez podatkov in najbrž napačno sklepamo, da so prve generacije, ki jim je bilo dovoljeno biti izbirčen v osnovni šoli, zapustile šolske klopi in se preselile v predavalnice. Tako imamo pobudo različnih študentskih društev, da se boni omejijo ali ukinejo, nadomestijo pa na jih študentske menze, ki bi lahko bolje skrbele za zdrave in uravnotežene obroke, kot to počnejo lokavi gostilničari, ki jih zanima samo profit. Še več. V razgreto ozračje se je vključil celo Nacionalni inštitut za javno zdravje s projektom Dober tek študent. V septembru 2023 so izvedli vizualno oceno 35 obrokov, izbranih glede na najpogosteje unovčene študentske bone. Z Nacionalnega inštituta so sporočili, da bodo letos šli še korak dlje. Letos izbranih obrokov ne bodo le vizualno ocenili, temveč jih bodo tudi poskusili, s čimer bomo dobili nov kamenček pri borbi za zdravo in uravnoteženo prehrano študentov. Kot vidimo, so bitke na bojnem polju subvencionirane prehrane naše mladeži, ki se bojujejo tako v kuhinjah kot v poslanskih klopeh, sploh pa za štirimi stenami domov, kjer se otroci pritožujejo nad teksturami, okusi in postrežbo, besne in pri mesnih obrokih celo krvave. In najbrž se nikjer v našem javnem življenju tolikokrat ne omeni Ustava Republike Slovenije kot pri subvencionirani šolski prehrani. Zaradi tega se Ustavna komisija Državnega zbora zauzema, da bi stresočo kuhalnico kot ustavno dopolnilo v ustavo dodali ne člen, temveč celotno slovensko kuharico Felicite Kalinšek, kar bi posledično vsem šolajočim se v Sloveniji omogočilo ustavno pravico, da jedo točno tisto, kar jim ustreza.